Nad akcijo so bili navdušeni tako obdarovanci kot obiskovalci. Prihajajo verižna pisma, ki se običajno ne dotaknejo, vsaj velike večine ljudi, tistih, ki pa se jih pa, pač pravijo nekaj treba narediti. Ne. In tukaj je bila ideja, dejmo nekaj narediti. Torej ja, vsi avtori smo se odpovedali svojemu honorarju, slike smo podarili brezplačno, tako da vemo, kam bo denar šel in zaupamo. Glavni poudarek projekta je, da ne gre za denar, ampak za malice. Mi smo bili zelo presenečeni na to idejo in smo jo z odprtimi rokami zagrabili takrat, ko se je gospod Jernej oglasil pri nas. Veliko otrok na naši šoli je socialno zelo ogroženih in vse, kar bo nastalo iz te akcije, bo prišlo zelo, zelo prav. Z dobrodelnim bazarjem so za otroke iz socialno ogroženih družin zbrali več kot 2000 malic. Gre za jutranje malice in tudi za šolska kosila.